Tamara obiskuje prvi letnik gimnazije Jožeta Plečnika v Ljubljani. V Slovenijo je prišla iz Brazilije. Tu je že 4 leta. Všeč mi je šola, profesori in to, kar se zdaj učimo. V šoli imam prijatelje v razredu, tako se pogovarjamo in pri kitajščini se zdaj učim tudi kitajščini. In tam imam tudi še prijateljev in tudi v cerkvi. Imamo isti način mišljenja in po mojem, da gledamo na svet s istim pogledom. Grem veliko krat na kakšen tabor. Naprimer, zdaj grem juni, zdaj Plečnikov tabor v šoli. In to pomaga, meni pomaga spoznati nove ljudi in biti. In tudi spoznaj več kulture Slovenije. Hodim tudi na tabor, ki organizira cerkev v Murski Soboti. Torej imam tudi prijatelje v Murski Soboti. In v bistvu te, ki pridejo tudi z Kopra v Murski Soboti ali iz Maribora, vse tam se združimo in mi je zelo všeč, ker imamo band. Rada igra kitaro in poje. Kitara je bila prvi inštrument, ki sem se naučila in mi je všeč zvok in tudi to, da lahko sama naredim glasbo, a ne. S kitaro sem bolj sproščena. Otrokom, ki pridejo v Slovenijo, pomaga, če se naučijo slovensko, pravi Samara. A potrebovali bi več učnih ur, da bi razumeli posebnosti jezika. Kot vidite, jaz ne govorim tako dobro, bi lahko bolje učila. Ker po mojem, da imate ful tako za tiste, ki pridejo iz Srbije, iz Hrvate in vse to je slovanski jezik. Jaz pa sem iz Brazilije, ki v bistvu ima romanski jezik, a ne, in je težje štekati, kaj to sklone, pač zakaj to imate. Zakaj enkrat rečete, grem v trgovino, drugo pa sem v trgovini, pač i-o, kjer je razlika, pač ne vem, pač. V 9. razredu je razmišljala, da bi postala učiteljica tujih jezikov. Čeprav se zdaj uči celo kitajsko, bo najbrž zobozdravnica. Trenutno razmišljam o tem, da bi postala zobozdravnica, ampak vse se lahko spremeni, ne vem. Vse lahko narediš eno osebo zelo vesela, če popravljaš zobe. In ja, in zanimivo je. Adio, zaijin.